Spoštovani predsednik kulturnega društva Tabor slovenskih pevskih zborov Matej Šteh, spoštovani gospod Igor Švara, državni svetnik in župan Ivančne Gorice Dušan Strnad, visoki gostje, cenjeni pevke in pevci, organizatorji, obiskovalci, predvsem pa prijatelji slovenske pesmi. Veliko čast mi je, da vas lahko nagovorim v imenu Državnega sveta Republike Slovenije, Zgornjega doma slovenskega parlamenta in Prvega doma civilne družbe, kot predstavnik obrtnikov in podjetnikov in tudi v svojem osebnem imenu na že 54. taboru slovenskih pevskih zborov, ki kot vsako tretjo nedeljo v juniju poteka tukaj v Šentvidu pri Stični, v kraju, kjer domuje slovenska pesem in kjer živi duh narodne pripadnosti. Danes smo tu zaradi pesmi, tiste, ki povezuje in združuje, ki nas spominja na naše korenine, ki v nas zbudi ponos, čustva in pripadnost. Slovenska zborovska tradicija je izjemna vrednota. Je ne le umetniški izraz, temveč izraz duha naroda, ponosnega, vztrajnega in kulturno zrelega. Zborovsko petje je skupinski trud, občutena usklajenost glasov in src. Je simbol skupnosti, ki zna poslušati, sodelovati in ustvarjati nekaj večjega od posameznika. In prav takšna skupnost smo Slovenci, ko se povežemo v kulturi, pesmi in spoštovanju lastne dediščine. V prizadevanjih za ohranjanje naše kulturne dediščine se tudi kot predsednik Državnega sveta čutim globoko odgovornega, da s to nalogo živimo vsak dan. Državni svet kot predstavniško telo civilne družbe si že vrsto let vztrajno prizadeva za krepitev slovenske jezikovne zavesti, naše kulture in identitete. Verjamem in v naših vrstah to znova in znova poudarjamo, da je slovenščina nepogrešljiv temelj našega naroda. Zgodbe, ki jih pripovedujemo, ter pesmi, ki jih pojemo v našem jeziku, niso le besede, so srce naše narodne zavesti. Zato naj danes zveni tudi hvaležnost vsem vam, ki s taborom slovenskih pesmi, pevskih zborov to tradicijo živite in ohranjate. Pevcem, zborovodjem, organizatorjem, domačinom, sponzorjem in podpornikom. Vaša predanost je dokaz, kaj pomeni fokusirati se na nekaj večjega od sebe, na skupno dobro, na kulturo, ki nas ohranja. Posebej pa prosim, dovolite, da nekaj besed izrečem gospodu Igorju Švari. Njegova umetniška osebnost in neizmerna ljubezen do slovenske pesmi sta v dobrih 3 desetletjih postali sinonim za tabor slovenskih pevskih zborov. A še več kot dirigent. Bil je vodja, voditelj z dušo, tisti, ki ni le usklajeval glasov, temveč je povezoval srca. Gospod Švara, svojo izjemno umetniško vizijo in predanostjo ste ustvarili gibanje, ki presega posamezne nastope in datume. Pomagali ste utrditi zborovsko petje kot življenjsko silo naše narodne zavesti, kot glasno in obenem nežno vest med ljudmi, ki jih slovenska pesem pomeni več kot zgolj melodijo. Vaš prispevek ni zapisan samo v notnih zapisih, temveč v občutkih ganjenosti tistih, ki so peli pod vašim vodstvom in v ponos tistih, ki so vas opazovali pri svojem delu. Iskreno verjamem, da bo vaša umetniška sled še dolgo ostala vsem nam dih, ki bodo tukaj peli, poslušali in čutili. Utrdili ste ugled našega kulturnega dogodka kot dirigent, a predvsem kot srce in navdih številnih taborov.
Zato v imenu Državnega sveta Republike Slovenije in v svojem osebnem imenu iskrena in globoka hvala. Posebno priznanje in zahvalo želim nameniti tudi županu občine Ivančna Gorica ter državnemu svetniku gospodu Dušanu Strnadu. Ki s svojo predanostjo in razumevanjem pomena kulture že vrsto let aktivno podpira tabor slovenskih pevskih zborov. Njegova vloga skupaj z ekipo občine je ključna pri uspešni organizaciji, izvedbi in promociji tega dogodka. Podpora, ki jo občina izkazuje slovenskemu zborovstvu, je izraz globokega spoštovanja do naše bogate tradicije, zborovskega petja, do jezika in identitete. Takšna zavezanost lokalne skupnosti je izjemno dragocena in zgled, kako lahko kultura povezuje ljudi in utrjuje skupni prostor narodne zavednosti. Letos tabor nosi naslov Prelepa je naša dežela. Res je, prelepa je naša domovina in pesem je tista, ki jo slavi in čuva, z melodijo, ki razsvetli uho, z besedami, ki dotaknejo srce, z občutki, ki povezujejo in z vrednotami, ki nas združujejo. Spoštovani, v imenu Državnega sveta Republike Slovenije vam izrekam iskreno zahvalo in priznanje. Ostanite glas, ki poje v imenu naroda. Ostanite varuh jezika, narečij, melodija in prijateljstva. Že čez nekaj dni bomo obeležili Dan državnosti. Spomin na pogumni 25. junij 1991. Dan, ko smo Slovenci uresničili dolg sanjani sen. Svojo državo, suvereno državo. Ta dan ostaja simbol ponosa, odločnosti in odgovornosti. Naj živi zborovsko petje, naj živi Slovenija. Hvala.